Pavel Piccinini se je rodil 29. septembra 1942 v Ajdovščini. Že od otroških let dalje je njegovo življenje vsestransko povezano s športom. Že pri 7 letih ga je njegov dedek članil planinsko društvo Ajdovščina in kot deček je za starim očetom nosil barvo za obeleževanje planinskih poti ter material za gradnjo koče na Golakih. Kasneje se je pridružil tako tabornikom Mladi Bori, kot tudi aeroklubu Gorica, kjer je izdeloval letalske modele iz papirja in lesa z razponom kril vse do 2 metrov. Ob vsem tem pa so ga še dodatno mikale igre z žogo. Najprej je treniral nogomet, za vpisom v srednjo šolo pa je začel redno trenirati mali rokomet. Kot dijak je pomagal pri ustanovitvi Goriške rokometne podzveze in samostojnega rokometnega kluba Ajdovščina. Člani takratne prve članske ekipe, med katero je bil tudi Piccinini, so že v prvi sezoni osvojili naslov prvakov Goriške in se kasneje uvrstili v prvo člansko rokometno ligo. Piccinini se je Primorcem vtisnil v trajen spomin kot najboljši strelec tedanje ekipe. Igranje rokometa ni opustil niti za časa služenja vojaškega roka. Po vrnitvi v Ajdovščino pa je pomagal, da je podjetje Mlinotest leta 1973 prevzelo pokroviteljstvo nad rokometnim klubom. Obenem je ostal igralec kluba, vodja ekipe in občasno tudi trener. V tem času je kot član rokometne ekipe SGP Primorja postal med drugim dvakratni državni prvak Jugoslavije med gradbinci. Piccinini je vedno po svojih močeh pomagal pri razvoju športa v Ajdovščini. Med drugim mu gredo zasluge za osvetlitev rokometnega in košarkarskega igrišča. Leta 1979 je kot prvi direktor tudi prevzel novoustanovljeni športno-rekreacijski zavod Police. Po reorganizaciji zavodov je do leta 2002 vodil enoto športnega centra Police ter se nato upokojil. Še vedno pa Pavel Piccinini ostaja še kako aktiven na področju športa. Je namreč član rokometnega kluba Nebrušeni Dragulji, ki je leta 2011 celo osvojil naslov evropskih prvakov v kategoriji nad 50 let. Za svoje bogato športno delovanje je prejel številne nagrade in priznanja. Med drugim je postal tudi častni član Rokometne zveze Slovenije. Za neumorno, večdesetletno požrtvovalno delo in ves doprinos k razvoju športa v občini Ajdovščina, Športna zveza Ajdovščina Pavlu Piccininiju izroča priznanje za življenjsko delo na področju športa.